Sedemletni afganistanski deček je z SMS sporočilom rešil življenje 14 migrantom. Ti so bili ujeti v tovornjaku za sladoled na poti iz Francije v Veliko Britanijo in jim je že zmanjkovalo kisika. Na podlagi dečkovega SMS-a humanitarni delavki so policisti izsledili mobilni telefon in tako rešili migrante. Vkolikor ne bi bilo malega junaka, bi lahko hitro končali kot migranti, ki so se avgusta lani zadušili v tovornjaku v Avstriji.